Predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša je vrh Evropske ljudske stranke seznanil z razmerami v Sloveniji pred decembrskimi predčasnimi volitvami in s programom, ki ga je SDS pripravila za ponovni razvojni zagon Slovenije. Predsedniku Janši in stranki so izrazili podporo najvidnejši predsedniki vlad v Evropski uniji. Nemška zvezna kanclerka Angela Merkel pa je ob tem dejala. Ich unterstütze Janusz Janša ganz besonders und wünsche mir, dass er in der Wahl erfolgreich ist. Er hat Slowenien in den Euroraum geführt und er ist ein großartiger Europäer und deshalb wünsche ich ihm viel Erfolg und viel Kraft im Wahlkampf.